Pozdravljeni, dragi prijatelji. Danes na Stari Sokovnik od babice Neške pripravljamo ribe za vstok. Tako je. Evo Robert, ki ga je ribe spobral, ga tudi pripravo. Prosim, Robert. Ja, nič, tu smo pobrali rdeči, črni in pa beli ribez. Ja. Še kar neke ribeza moramo oprati. Tako. Tu imamo ta stari, tako kot Ata rekel, stari sokovnik, spodaj se nalije voda, potem se je ta zunanje del in pa notranja mrežica. V katero prije ribez? Ja, v katero smo nasipali približno toliko za eno, za prvo rundo soka. Tako. In to zdaj lepo teče in mi tu ne rabimo za nič, kaj dela, dokaj ne neha teče. Dobro, zelo pomembno pa je priprava, ne? Priprava steklenic. Je ta, Gregor? Tako je. No, kaj zdaj ti počneš? Trenutno čistim steklenice z žičnato krpico, kak je to, biledico. Ja. Potem jih bom vse našprical z vodo. Ja. Potem pa bom še z toto metlico. Ja. Znotraj vse očistil. Tako. Potem pa še grejo v pečico, da jih steriliziramo. Tako, zamaške pa bo dali nove, ne? Nove, tako je. Nove, ok. To je kar v lepem ambijentu se nahajamo. Doma na D1. Ne, Robert? Ja. Tak, z veseljem to počnemo. Evo ga, nasvidanje. Fajn se mejte.